Spoštovani, lepo pozdravljeni na današnji prireditvi ob dnevu upora. Zaradi epidemioloških razmer znova kar v spletni obliki. Upor je največkrat povezan s človekovo željo po svobodi, ki mu žal ni dana že ob rojstvu kot popotnica za vse življenje, ampak si jo mora pogosto vzeti s tem, da se upre krivici, nasilju, pritiskom in zlorabam vseh vrst. Zgodovina nas uči, da to ni lahko, da zmorejo to samo pokončni ljudje, ki so pripravljeni tudi veliko tvegati, včasih celo življenje. Človek, ki se zaveda, kako pomembna je svoboda, nosi vse življenje v sebi glas upora proti vsemu, kar mu jo krati, in proti vsem, ki jo skušajo omejevati ali celo oduzeti. Tako je bilo v preteklosti, je danes in tudi človek prihodnosti zagotovo ne bo pripravljen zamenjati svobode za še tako mikavno ponudbo. Dedič sem. Čutim očetov predrage darove. Čutim njih breme in krvi nevidne ukaze. Duša zrcali mi njih noktere obraze. Čutim, da sem le koren, ki s korenom se spleta. Da sem v razrastih struj večnosti nova ležila. Svoje tokove spet druge bo žile prelila, soke spojila in sile in kraje in leta. Čutim, da vsem povezan kot vozli so mreže, da sem sredina in novih zamotkov začetek, da sem prejel in da moram oddati imetek, in da to breme je vsak dan vse težje in težje. Svoboda je bela ptica, ki se rodi z jutrom. Njena krila se dotikajo najvišjih zvezd in njen dom je brezmejnost. Svoboda je bela ptica, ki se rodi z jutrom, ko utihnejo puške, ko umolknejo topovi, ko matere brezskrbno zapojejo v spavanko, za vse otroke sveta. Naši predniki so prišli iz Zakarpatja in med 6. in 9. stoletjem naselili prostor na severu do Dunaja in Salzburga, na vzhodu do roba Panonske nižine, na zahodu do smaragdno zelene Soče in do Jadranskega morja. Sem so prišli, da bi ostali za zmeraj. Pripadniki velike družine južnih Slovanov, ki so kasneje dobili ime Slovenci. To ni nobena pesem. To je ena sama ljubezen. Meni je lep ta svet, med morjem in goro. Ta prst, ki je komaj za pest, z majhnim upom in veliko moro. Meni je drag ta prak, pred nebivanje urati. Sem nas kot boštva in beden prah je položila usoda mati za ustrajanje in za rast. Za bel dan in črno bilje, za muko in slast. Slovenci smo se v viharnih in zgodovinskih časih ohranjali tako, da smo se upirali pritiskom, ter stali in obstali svojo specifično kulturo in jezikom. Našo identiteto so večkrat ogrožali in spodkopavali pohlepni tujci, a zavest, da je treba dom vselej varovati, je poglabljala narodove korenine. Še zmeraj raste drevo pod nepriljudnimi okni časa. Tisočkrat bičano, tisočkrat zlomljeno, koreninju zasekano. Še zmeraj raste drevo, živa upornost krasa. Sekali so ga vztrajno, sekali so ga kruto. Prišlek iz severa, prišlek iz juga, z vzhoda in zahoda. A še zmeraj raste drevo, z vejami do božjega svoda. Preteklosti so nam, kot je napisal Prešeren, razprtije obložile z jarmom sužno rano. Bremenili so nas odmevi zapostavljenosti, poniževanj, trpljenja, odmevi dni, ko so teptali naš jezik, našo identiteto, trgovali z našimi predniki in našo zemljo. Te tožbe pa so vedno preglasili kriki uporništva, upanja in vere v svobodo
in preživetje. Ta skala ni za ena sama ramena. Ta bolečina ni za ene same prsi. Ta kri ni za ene same žile. Nas bi moralo biti milijone. Da porazdelimo bremena, da postotirimo sile, da se opremo enkrat za vse čase nase, na tej zemljici naši. Slovenski narod je v zgodovini zmogel dejanja, ki bi jih mnogi pripisali le veliki. To je bil množični upor proti okupatorju in raznarodovanju pred in med drugo svetovno vojno ter enoglasna odločitev za samostojno in suvereno Slovenijo. Danes, ko živimo v svoji državi, žanjemo sadove teh pogumnih dejanj pokončnega upora in zahteve po svobodi. Včasih se zdi, da se do dediščine vedemo kot do preveč samoumevne danosti. Nehote pa se zastavlja vprašanje, ali se dovolj zavedamo svoje odgovornosti do preteklih in prihajajočih rodov. Je prekletstvo in je blagoslov. Ta prstena govorica pradedov, ki prihaja iz zidk in grobov in vztraja z nami na veke vekov. Kot jok vesti, kot nezamuden odmev na vse velike in pritlikave čase. Nebo vseh naših sanj se je nevarno znižalo. Vse do našega strahu, do upanja približalo. Leglo nam na rame, da zdaj vsak med nami kot Atlant podstavlja, šibak in močan svoj hrbet pod ta majhni, težki svet, ki bil je in ostaja naše edino skupno ime. Od vzhoda do zahoda, od severa do juga, iz oči v oči se gledamo, če bi, kar se ne bi smelo zgoditi, se zgodilo. Tudi najšibkejši med nami, vsi bi obsodili, ga prekleli, če bi klecnil pod tem sanjanim slovenskim svetom, tem najtežjih vseh bremen, ki vsi ga nosimo, ki vsak ga nosi sam. Spoštovani, svoboda nima 10 000 imen. Njeno ime je eno, svoboda. Za vse ljudi na svetu je enaka, za vsakogar najpomembnejša podstat bivanja. Svoboda, pridobljena z uporom in revolucijo, je dragocena dediščina, ki jo je treba pazljivo čuvati in negovati. To je skupna naloga vseh generacij in nazorov ljudi. Včasih se zdi, da je celo težje od tiste, ki si jo je bilo treba priboriti, a vsak lahko k temu ohranjanju prispeva že s tem, da mu ni vseeno, kako se ravna svobodo. To je prav poseben izziv tudi za tiste, rojene že daleč od velikih vojn, ki so si vzeli velikanski krvavi davek za mlade, ki vstopamo v ta svet, da bi ga okrojile po sodobnih in naprednih zamislih, na zdravih temeljih pravičnosti za vse ljudi. Mi se nismo rodili ne za včeraj, ne za jutri. Hočemo danes naš dan. Mi smo tukaj. Nihče nas ne more zanikati in zatajiti. Zrasli smo iz krvi svojih dedov. Še slišimo njihove ponosne stopinje, ko so odhajali. Tu smo, na tem koščku njihove in naše zemlje. Mi smo za danes in hočemo ostati in biti in tukaj graditi. Mi nočemo nikoli oditi.